Rose. Rose. Kralj. Kralju. Kralj nas. Kar izvolje, le. Po njem se Denis Saudi Show imenuje, ne? Ja, ta, Fine Show. Mislim, ja, no. Ti je v redu? Ja. V redu ti je nameščen? Ja, sem nameščen. Torej, lepo zdrav vsem, ki ste tukaj in vsem gledalcem doma. Denis Audić praznuje 40 let, mislim, kaj pa to, ne? Bravo! Tako. Za kako pomemben menik gre, bo povedal moj sovoditelj Miha Deželak. Ja, dobrodošli vsi zbrani, men tle piše, da pozdravim vse, ki spremljajo Facebook prenos iz Kofein bara. V to kamero, ne? Torej, pozdravljeni vsi na Facebook live-u. Težem. Tudi vsi, ki ste kle, živjo in živjo tem, Denis. Mislim, res super zgledaš. Jaz ti ne bi dal 40. Majke mi, mislim, jaz v bistvu sploh nisem hotel vodati tega, no, ker pač, kaj je to roast, ne? To pomeni, da se moraš norca delati iz človeka, iz nekoga, v primeru tem tebe. Ja. Jaz to res ne bi, ne? Ker, vidim te, vidim, pač, ker jutro bomo mi da spet sama v studiju in... A sem že rekel, da super zgledaš. No, da, pusti. Res je fajn. Bom jaz vmes držela, pusti men. Mislim, Denis, res smo zhoti začeti z besedami. Dobrodošli iz Cankarvega doma, sam pač nismo mogli skompenzirati, tako da smo tukaj v domačem baru in je, in je mega. In lepo zdrav še enkrat, jaz sem Anja Ramšak, tole je Miha Deželak. To sem jaz. In to, da je Miha v rekelcu, pomeni, da gre za en res poseben dogodek. Ne more ga več zapeti. Dobro, večina moških nosi obleke sam na porokah, pogrebih, sodiščih, ampak več o naših gostih malo kasneje, čez nekaj trenutkov. Dej vam mi da povedati, zakaj sta tukaj sploh. Ja, ti v bistvu spet zaradi teh dveh črtic, ne? Ja, pač. Enkrat si bila, ki je imela Jana te dve črtice, pa je bila noseča, ja. No, zdaj na te proslavi pa zaradi teh koronskih ja, pač črtic. Vrhunski tajming imamo zvestič, kaj naj rečemo, ne? Korone drugač nismo hoteli danes nekaj veliko omenjati, ampak jo bomo sam zaradi tega, ker te imamo radi, Denis, ne? Prav. In ker bomo čez nekaj mnogo let klikali mogoče nad posnetek tvoje 40. rojstnodnevne žurke, nočemo, da ljudje mislijo, da imaš sam 6 prijateljev, ne? Korona je kriva. Korona. Pa še ti so čudni. Sam, res, Denis, moraš vedeti, mi smo res ogromno ljudi preklicali. Ja. Mi smo začeli takoj po novem letu s klicanjem. Ja. Ampak pač... Je to to? Je, kar ja, je. Ja, mislim, je. Eni so cel mesec že v te 7-dnevni karanteni. Res je. Pule, kar vreče se. Ampak, gledaj, važno smo dobili teh 6, ne? Tega izgovora se oni niso spomenili. Ko teh 6, če so 3? Počaki. Prvi, Denis, umerjeno. Ja, Denis. Prvi je, taram, Ranko Babič. Neče gor. Jaz nisem mislil, da njega toliko veliko ljudi pozna, ne? Ampak smo imeli eno temo, kjer smo pač razmišljali, kdo bi nas igral v filmu. In za glavnega junaka, tist, ki bi naj igral Denis Audića, je največ ljudi predlagal Ranc tebe. Tako da ti si ta zvezda, tebe ljudje poznajo, da sta si pa podobna, mogoče vse tri kamere, da ti dodajo par kilc, pa sta ista. Ista. Pol Denis, tudi Jana Morel ti je posnela čestitko, ne? Vemo pa, da bi vsi raje videli mogoče tisti njen video, ki ga ima shranjenega, pa skritega pod ključem, pač. Jaz tega res ne bi rekel. Pa prej, kar ti piše? Če je verjet, ga ni videl še nihče od njene prve audicije. Aha, a veš. Okay. Naslednji je Rado Mulej, on ti bo povedal, kako je, ko postaneš dedek v 40-ih, kar pravzaprav sploh ni toliko čudno, ne, če pomislim, ker če greste v lekarno, pa greste, oziroma hočete diskretno nabaviti jutranjo tabletko, vi sam rečete, enega Rada Muleja, prosim, in ti one da, one vejo, kaj ti morajo dati. Ne, mi ne pravimo, da si podrl več žensk od korona, ne? Čak, izgubil se. Si pa približno toliko nalezljiv. Ja, tako. Ja. Ne, v bistvu, Rado, ti si fejs dec, ne. Sploh odkar so moje hčerke že malo prestare zate. Z nami tudi človek, ki mora vse sam, ker ga noben drug pač ne prenaša, no. Revni milijonar ti bo povedal, kako praznuješ narobe. Seveda po video, pač, ker mislim, ne vem, zakaj v resnici, ne, smo mu dali urnik, da mora biti tukaj, 6-krat mu je dala Neža urnik, ampak očitno je njegova prisotnost drugje potrebna in bodimo hvaležni za to. Tako da nekaj je naredil zate, ja. Tudi naš revni milijonar. No, naslednik, ki ni imel časa, dokler nismo povedali, da bo Facebook Live, je pa na moji levi. Damjan Murko! Yeah! Zdaj ne vem, kaj povedati o Damjanu Murku. Pač super fant je, Denis v prijatu, je tudi v njegovem pikiju ima en komad, tako da bo mogoče Denis sam povedal. Skratka, Murko,
Fajs fant. A to sem kaj boš povedal o njemu. Na sceni je že 20 let, stari. Prej sem midva začela in on začel. Ja. Res je, vidiš, ne vedi, da bo Denis pa še zmer je in, pa še zmer kar koli da ven je ful nekih ogledov. Tako da, ti boš imel svojo minuto da, še, Denis. Murko je od teh treh tukaj Murko zvezda. Denis, mi te imamo zelo radi, ne. Zdaj boš pa lahko tudi slišal, kaj dejansko tvoji prijatelji mislijo o tebi. Niso si moji prijatelji. Čas je, da dejansko začnemo z roastom. Kdo je potegnil najkrajšo palčico, evo ga. Ranko, kaj zmeri, ne? Ranko Babič, dajmo eno spodbudni aplavz. Ja. Vidi ekipe, majko, moja mila, stari. Damjan Murko, ti je največja zvezda roasta. Bravo, uspel si. V glavnem, Denis Avdić, kralju, legendo, haraš na radio že več kot 12 let. Stari, tiska herpe za radio. Enkrat, kad te radio faša, se to ne more rešiti. Boš navaden herpes, ba je... Če ga zdravaš pravilno, se lahko potuhne in se skrije za neki časa. Saj tako smo ti rekel lansk let. Glej, v medijih piše, da si najdražji radijski voditelj, najbolj, mislim, kako se reče temu, najdražji, ne, naj, ne, čaki, da piše, da si najbolj plačan radijski voditelj, TV voditelj, da za privat zabave računaš 3000 evrov za 20 minut. Ja. Zdaj, jaz sem iz medijev uspel prebrati, da imaš stanovanje na morju, hišo v Bosni, hišo v Sloveniji. Še eno stanovanje si kupil svojemu sinu. Pa šel bože, ti nis radijski voditelj, ti si nepremičninski agent. A ti, Jana pa Deželak, ne biti zavisna. Se čuta pridna, pa čuta tako dobro delala, kad Denis bosta lahko 10 let si kupila eno prikolco v Barbarigi. Ampak gle, jebi ga, taki so mediji. Jaz sem to vse iz medijev prebral. In tudi enkrat v enem časopisu je pisal, da si pač bil malo nasraman in da si parkiral svojega BMW-ja na parkingu za invalide. Se spomneš, kaj si to naredil? Ja. Zdaj se dela, da se ne spomne. Ampak jaz bi rad nekaj povedal, ni bilo fair od medijev, ni bilo fair od tega časopisa, da je to naredil, stoka če bi te oni saj tako poznali, saj pol tako, kakor te jaz, bi vedel, da si ti čisto v redu parkiral. Reš, kaj to, kva ti vse lajaš v radiju, tebi fale daske v glavi. Zdaj, nisi ti sam prisoten na radiju pa na televiziji, ti si prisoten tudi na gledaliških odrih. Ti imaš tukaj par super uspešnic, igral si v predstavi Udar po moško enka pa dvojka, nejetko, kjer si ugreval publiko za Vida Valiča. Posmel samostojno predstavo Mars Venera, stari, ti si toliko uspešen, pa koliko je to enih ponovitev? Pa ti, kad zbereš vse te ponovitve od vseh teh treh predstav, imaš to, kakor imam jaz za eno predstavo Moška copata. Ja, sve delam džabe, boli me briga, lagurim kar hočem. In pogledajte to, dragi moji, to moram pokazati. Pogledajte to sliko. Pogledajte to sliko. A vidite vi to sliko? Pogledajte to sliko. Evo, tazga sem jaz, Denisa, spoznal 12 let nazaj. Pogledaj ti to. Pogledaj ti ta friz, ta imidž. Tako, kot bi moj fata rekel, šta je ovo sunce ti poljubim? Pa ti ni zgubil stavo, da sta hodil krog. Ti se namensko hodil tako strišt in barvat, človek Božji. Pa pogledaj, kva ti si to plačval. Ti si plačval nekomu, da te ustrigu, da zgledaš kao skubljena kokoš. In ka me je spoznal, mislim, ka sem jaz njega spoznal, mi je rekel, viš, jaz imam čiv lav, sem jo želil, da delam na radiju. Pa človek Božji, pa s tako frizuro ti ne možem kjer druge delati, ka na radiju. Sam tam te ne vidio, ali pa nekje v arhivu v kleti, vaj. Ampak dober, gledaj, da se namo sam zajebavali, moram te tudi malo pohvaliti. Res si ultra uspešen človek, ultra uspešen radijc, ultra uspešen tevijski voditelj. Recimo tudi, da si uspešen, no, ki soliden komik. V zadnjih dveh 28-urnih maratonih ste uspeli zbrati 1 milijon evrov. 1 milijon evrov, človek božeš, koliko je to fucking denarja. Res, in zdaj, vada, ker si ti toliko uspešen, dobiš tudi hejterje, to se mora strinjati. In jaz sem šel prav malo prebrati malo po forumih in portalih, da vidim, kaj ti tvoji hejterji pišejo, da vidim, koliko so oni kaj iznadljivi. Bilo je par zanimivih for, evo, gled, kako se začne ponovati, pa mislim, da je sam par. Ne, ful jih je. Ful jih je. Bosan, spizdi v Bosno, nisi smešen, pet v Bosno, ne maram ga, spizdi nazaj dol, vse ne iče za nič, v Sloveniji ga ne rabimo, poslušaj ga sam njemi podobni, ne gre nazaj domov. Jebote, stari, ti imaš to hejterjev, pa mi če naredimo dobrodelno akcijo, da zbiramo, da tebe pošljamo nazaj v Bosno, mi v 14 urah zberemo 1 milijon evrov.
Ampak dobro, dej, da namo sam grde stvari govoril, dej povemo, kaj lepega, res sem ga, kaj ne te rečem, stari, hvala ti za vse, hvala ti za svoje prijateljstvo, hvala ti, da si taka faca, da tukaj sediš in nas prenašaš, da te bomo žalili cel dan. Kaj ne ti, glej, hvala ti za nasvete, kam jih daš, ki jih pač rabam in te pokličem. Hvala ti za džabe promocijo na radiju. Hvala ti za vse, vse najboljše, uspešno tebi in tvoji ekipi še naslednjih 40 let. Hvala, hvala. Tudi jaz te imam rad. Ranko Babič. Bravo, Ranko Babič, dame in gospodje. In čakaj, aj to material za nov stand-up, kaj ta bi po moje, s tem bi po moje dansko služil. Vprašam. Ok, naslednja pa Jana Morel. Jana, Ranko ti je zelo prijazno postavil lepnico, ki jo boš zagotovo preskočila, tako da izvoli. Dan. Dobro je bilo 40 let nazaj, ne da. Janoč, danes je velik dan za en kup čudakov, da se razume, kdo je tle. Eni, ki to počnejo prvič, eni, ki so nas v to prsili, eni, ki to delajo prevečkrat, pa eni, ki bi za 2 minuti kamere pač naredili vse. Dobro dan, Jan. Skratka, wow, to bo en kvaliteten dogodek, a ne da. No, jaz sem trenutno v karanteni in moram reči, da sem v tem primeru kar vesela, da je tako in da lahko spustim to vaše elitno druženje, ker konc koncu kako je spajeno. Vidim muleja, tako da hvala Bogu za karanteno. Znači, pojmo v akcijo, ker je tako že preveč sajta šlo za vas vse odcvetele cvetke slovenske estrade. Skratka, Denis Avdić, zvezda, je, tle pač nimam okej. Okay. Tip ima svojo oddajo, Denis Avdić Show. Ama to še kdo? Ja, nima. Ampak je pa dejstvo, da za vsako zvezdo stoji en kup na teganci. In če nas je kdo vse skup nategnil, ka stare gate, pol nas je on. In zato je danes ljudje skrajni cajt, da ta mit pade. Denis Avdić ni bosanc. Vem, štekam, ne verjamete, tudi jaz nisem. Ampak research pa zgodbe pričevalcev, predvsem pa dejstva so pač povedala svoje. Denis je v bistvu najbolj slovenski Slovenc in časih sam to povede, tako da to je dejstvo. Pa dobro, dajmo začeti s tem, kako tip zgleda, poglejte ga. Blond, s temi modro-sivo-zelenimi očki, stari, še soča moj for za to barvo, štekaš. A ste že kdaj videli relativno lepega bosanca? Ja, niste, ker ga ni, a ne? Dalje, nič ne zna popraviti doma, n i č. Ta pravi bosanci gradijo svet. On je ostal prilegel v kockah in še te pohode zjutraj ob 4 uri. Pa dobro, Jana bluziš, nakladaš whatever. Pa pogledaj ti, kako on peva, to musko, te pjevalke in to. Folk, po 3 kozarci preveč lahko tudi jaz pjevam te njegove safete pa džurčice, verjemte mi. Zato prav dnar lahko tudi zgledam tako kao ona, ok? V resnici je Denis na harmoniko. Vse ste ga videli včer premlaju, danes premlaju, iskrice v očeh, pa malo te rdeča lička že, pa nasmešek, pa čuki, pa to. Ne moreš ti spejkat, ker imaš globoko srce, veš? No, ampak, glavni dokaz je pa tole. On se v bistvu nikoli ni pisal Audić, ampak Audi, k avto. In, wow, kakšno neverjetno naključje, ampak, Neki cajt je celo imel Audija. In v policijo je prišel kot Denis Audi. Sam paste, kaj se je zgodilo, ne? Cela cirkanca je pol govorila, pazi, Audi gre, ne? In valjda si noben ni upal čez cesto hoditi. No in tle je pa on, kot velika zvezda, ki je želel postati, nekaj mogel spremeniti. Veš, nekaj, da se te ljudje malo bojijo, nekaj, da izpadeš malo gangster, malo problematičen, ta scena, ne? In kaj narediš? Ja, najlažje, priimku dodaš Č. V bistvu, če morkoli dodaš Č, dobiš priimka. In tako je Audi ratov Audić. Babi rata Babič. Skratka, vsak lahko rata čofur, sem pač malo drugače naglasiš, kaj pokrajšaš, nekaj pač spremeniš in pol smo lahko vsi pač tele čofuri, na koncu dodaš še majkami in evo nas. Morelovič, Oblakovič, Murkovič, to je to. No in sam še par dejstov, ki dokazujejo veličastnost Denisa Audića. Dragi moj Denis, fuzbal ti ne gre. Ne na igrišču, ne na ekipenih stavah. Kuhat ne znaš. Delaš ful preveč. In tvoj bestič je ranc. Velik zadolj pesta, ne da? No, ampak, lej, bodmo pa iskreni. Imaš pa
ogromno srce, znaš poslušati in čeprav si fucking zajeban model, si hkrati najboljši prijatelj, ki ga lahko človek ima. In jaz sem res, res srečna, da nam je življenje našlo na judalo skupu ta tvoj Denis Zavdičev. Ej, ful te bom rada. Majke mi. Ljubčki, objavljajte. Majke mi Morelovič, the best. Rado, zdaj pa sam pisto preverjam, te je Jan in video pusto dost krvi v teh možganih glavi, tej glavi. Je, ovo pa bo šlo. Pa pa izvoli, povedam, kakšen je Denis od svojih žurerskih vodah, torej okrog 10-11 začer, ker kak je ob 4-3, pač vemo. Zato sem šla. Izvoli, Rado. Jaz vem, da danes so se vsi pripravili na te, spisali cel litanije. Meni se je pač škoda zdaj papirja, da sem tokle, kar sem pripravil. Ne, pač niso vsi zaslužili, da dobijo to papirje v roke. Glavan, Denis, prijatelj moj, ene stvari ne bom nikoli pozabil. Sem po moje edini v tem prostoru, pa mogoče celo v širni Sloveniji, ki je videl tvoj teleči pogled v ogledalu na poti v Grčijo. Se spomneš? Tako da jaz vem, da bom razložil, ampak jaz vem, da sem pri Denisu ostal v spominu absolutno, kadar se zobe pere, pa kadar res cat. To je dejstvo. Zobe si je prav, jaz sem prišel v kupalenco, pač go, da se gre stuširati normalno. Tako da se zobe pere, pa pogledal v špegu, pa... Izda ti materna. Pretavo se več nam slaču. In to je bilo. Tako da, malo mi je čuden, ne, malo mi je čuden, zato ker vem, da se bojiš kač, bojiš pitonov. Ne vem, kako sem videl, lahko prijatelja s tega. Zato mi je sam razlož, če veš, ne vem. Ok. Se bova o kačah še malo kasnej, no. Bova še malo kasnej o kačah. Je pa dobro, ki si glih rekla žurer, ne? Ja. Denis Audič žurer. Lepo te prosim. Lepo te prosim. Ja, zna. Dva komada od Halida Bešliča, pa še tomu more Miro Tudosovski pomagati, kada ga poje. A je tako. Ja, no. In to ponovat pri mene v lokalu, ne? Spije, pa je pa dobro, zdaj nisem žurat, ker spije točno dve Jack Cole in pade pod leh. Je gotovo. Tako da pocen. Ne? Ni dost. Malo se kjera 20-letnica stalite spravo pod mizo. Vse mene tudi sa mene zaradi drugih stvari, ne? Te je pač zaradi alkohola. Tako da... vem, da si pred kratkim, si mislil, da si me zelo tako, sem pa dve leti nazaj, da si me... Bom ga zdaj mule, ja nategnil nekaj, ne? In si povedal mojo cifro v etru. Mojo telefonsko številko si povedal v etru. Tako da je cela Slovenija dobila mojo cifro. Stari sem, če bi ti naredil research, itak je vse že imajo, ne vem, zakaj si to govoril. A si ljubosumen, ali kaj je bilo? Ne vem, ne razumem. No, še eno stvar bom povedal, še eno zgodbo, še eno našo anekdoto. Mi da z Denisom sva kar nekaj prepotvala skupaj. Tudi v Barceloni smo bili skup. Takrat je bila zdraven tudi njegova tvoja Ana. Ne, spomniš? In sta šla neko stavo, da bi bo ta vidva zbrala eno punco za eno noč. Ja. Je tako, ne? Ana ti je zbrala. Mislim, ne, Ana, njegova Ana, žena Ana mi je zbrala punco, katero naj jaz usvojim za tisto noč v Barceloni. Seveda sem jaz to bitje usvojil. Tudi temu, da je bila s fantom. Ne? Ali res seksi. Top. Sam sem dobro, da sem pravočasno gotovo, da je v bistvu moški. De, tako da ni prišlo do ničesar. Sem meran. Ampak tako da, Denis, še ti bo Ana kdaj pripeljala kakšno prijateljico, lepo punco, v poslo, v zatrojčka, prever, stari, če nima paketa. Prever. Ne? To je sodejstva. Da te navdu klekaš na kača, pa se netla slučajno, no. Da jaz pa, okej, okay. Prijatelj moj zlati, veš, da te vam rad, si moj friend. In kaj ti reče druga, ker sem vse najboljše iz srcajev. Hvala, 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 hvala. Rado Bulej! Wow. Pa mislim, da je ta fora dobra, ki so mi jo napisali. Minister za plodnost opozarja, med ogledom tega nastopa je zanoslo vsaj 60 let. Tvoj stand-up je bil pol boljši. Zdaj pa prosim, stojite mirno, ne dihati, predvsem pa ne spreminjati svetlobe v prostoru. Na vrsti je namreč naš ljubljeni vodja, luč sveta, gospodar našega časa in predvsem uzda naših plač. To je Leo Oblak, revni milijonar. Leo, vemo, da si se tudi za video v resnici vzdel čas sam zato, ker so ti povedi, da pridajo trije usluženje stradniki, pa te zanima, če so cene Audič. Tako da, izvoli. Dobar dan. Moje ime je Leo Oblak, Denis me imenuje tudi revni milijonar in nikoli nisem bil nadušen na to besedno zvezo. Ko ti Denis izbere novo ime, se ga pač nikoli več ne rešiš. V
V tej sobi me večina pozna. Verjetno smo že kaj delali skupaj, oziroma, če sem natančen, ste vi rekli, da boste nekaj naredili. Vzeli ste denar, ki ga zato jaz nimam. Potem pa itak niste naredili tako, kot smo bili zmenjeni in na koncu sem vse mogel narediti sam. Vem, da se vsi norčujete zaradi tega stavka, vse moram sam, ampak poglejte, kaj je on meni naredil. Vzamem Denisa, da vodi najbolj poslušano oddajo na najbolj poslušanem radiju. Torej, dal sem mu sanjsko službo. Vse dobi, ampak Denisu ni dovolj. On bi še denar za to. Človeku daš nekaj, kar si želel celo življenje. Ampak ne, njemu to ni dovolj, on bi kar še denar. V redu, mu damo denar. Potem pa hoče še, da polovica ljudi na radiju dela v njegovi ekipi. V redu, mu damo še to. Vse mu damo. Ampak temu izkoriščevalcu tudi to ni dovolj. In potem me še vsak teden kliče, da nastopam v njegovi vdaj. Ja, Denisu, je fajn, da jaz tam nastopam. Ampak on ne ve, koliko jaz računam za te nastope v Denis Audi Čovu. Jaz nisem pocen, zato pa že tonemo 10 let. Ja, nisem pocen. Za vsako vprašanje, Denis, ki mi ga ti zastaviš v programu, mora deželak en vikend za s tojim promocije delati. In če boste še ta video objavili na spletu, jaz res ne vem, če bomo preživeli do konca poletja. Mislim, da bilo dobro, da je Jana že kar zdaj odpre profil na OnlyFans. Sicer pa, Denis, čestitke, da si še eno leto bližje temu, da ti poteče rok uporabe. To me v bistvu veseli. Ob tem me prevzemajo isti občutki, ko v trgovini gledam na police, na katerih se nahaja blago pred iztekom roka uporabnosti. Vem, da bom za mal denarja dobil velik blaga. To je z moje strani. Za zliko od ostalih zaposlenih, jaz ne govorim na dolgo in široko. A ja, še to. Sem zelo hvaležen, da sem bil del tega rosta, ker ste zdaj vsi tle na kupu in mi ne bo treba zato vsakmu posebej razlagati, ko boste spet prišli težiti za večjo plačo. Hvala. Bravo, Leo, dejmo en aplavz, tole je bilo pa. Bravo, bravo. Mislim, upam, da gledaš, ker jaz sem te res pohvalil. Ne? In naslednjič, ko pridem na razgovor, upoštevaj, da jaz sem te res tudi z besedam pohvalil. Tole je bil revni milionar, Leo Oblak, res kralj. No, zdaj pa naslednji, Žar mojster, bo pa nekdo, ki v bistvu iz žura tudi dejansko služi, ne? Dejansko zna, kako se to dela, ne? S tem poslom. Tako da, Damjan Murko, izvoli, odre tvoj. Jaz sem najprej razmišljal, zakaj pravzaprav pride k Denisu, glede na to, da mi dva nisva frenda, nisva nikoli skupaj žurala. Ampak glede na to, da se rekla, da ga bomo danes odpirali, sem rekel, no, pol pa pridem tudi jaz, a ne? Sem si sicer nekaj lepih besed, kot so rekli, napisal na list papirja in kot vidite, je list prazen. Ampak vseeno. Pravijo, da mava z Denisom vsaj eno skupno točko in to je to, da so brez laka na jeziku, mi dva pa oba veva, da se kdaj pa kdaj kakšna tudi najde. Kako je on pravzaprav dobil na radio neko delo? Neko delo na radio. Mislim, koliko mora biti človek nesposoben, da ga niti v policiji več nočejo. To je kar dost vprašljivo. Je pa tudi res, da mu je nekaj od policaja vseeno ostalo, vedno, ko se sreča, vas svoj pendrek nosi zraven. Rekli so mi tudi to, da naj ta moj nastop danes traja 2 minuti in morate vedeti, da sem že še dlje hodil za 2 minuti, kot pa samo do Ljubljane k Audiču in sem rekel, evo pridem. Vidi se, da je danes star 40 let, ker mi dva sva se srečevala na radiju kar nekaj krat in nikoli ni bil človek pri frizerju, tako da danes vidite, se je postrigo, to sem opazil že prej, ko so moji sogovorniki njega raustali. Ko sem prvič prišel na radio, sem seveda pogledal to ekipo, ne, kam grem, kdo so, mlada, lušna ekipa, perspektivna in med njimi je bil tudi Denis. Pogledal sem njegovo sliko in si je rekel, še en dobrodelni nastop za tega dečka, torej. Sva se pa srečala tudi enkrat, ko je bil še v policiji, so me ustavili, vidim spet ponosnega policista, postavnega, blond, z modrimi učkami in je rekel, gospod Murko, a bomo dan spihali, a se spomniš moj odgovor? Ne, gospod policist, jaz samo vlečem. In kaj se je zgodil? Verjemite mi, tokrat sem odšel brez kazni.
In dragi Denis, ne vem, če si se kdaj vprašal, vemo, da si dober, da si najboljši na svojem področju, ampak si se kdaj vprašal, kdaj se zaveda človek, kdaj je zares slab? Takrat, ko je še deželak boljši od tebe. Sicer pa moramo vseeno povedati, da veliko stvari vemo o našem Denisu, da je tudi meni v karieri večkrat pomagal, pa moram reči tudi to, da mogoče brez njega vseeno pa ne bi doživel teh 2 milijona ogledov na Denisu in Penisu, na moji pesmi Šok, tako da fino te je bilo izkoristiti. Zato jaz upam, da me še kdaj povabiš ob novi pesmi, drugače me ne kliči. Kar se pa tiče Denisa, veš, da si mi v življenju ful pomagal, res iz srca. Jaz sem res ful hvaležen za to ob tvoji obletnici, 40-letnici, ti želim vse dobro. Veliko zdravja, sreče, najlepše darilo si pa zdaj do bo mene in ni ga treba odvijati. Wow. Oh, dobro. Damjan Murko! Wow. Štirje prijatelji in Leo, ne? Ja, evo, kaj ne rečem, Denis, 50 bo kmalo, takrat pomeni mogoče več ljudi čas za te. Sem ga. Rekl ste 6, štev sem 5, nekdo še manjka. Ja, veš, da te imamo vsi ful preveč radi, da bi zaključili z Murkotom pa drevnim milionarjem, ne? Tako da še nekdo ti ima nekaj zapovedati, nekdo, ki je poleg Jane poskrbil, da to ni kakor hrenovka partija, ne? Aha. Ja, je carica, ki jo v bistvu najbolj čaka in bo jo verjetno najbolj prizadela tvoja druga puberteta ali kriza srednjih let ali katerkoli izgovor pač že imate za to, da ne odrastete, ne vem, kako je pri 40-ih. Niste Ani rekel. S tabo je v dobrem in v slabem, se pravi tudi na tem rostu. Ana, izvolj. V glavnem srce, meni so na radiju neki pač tle pripravili, ful so se potrudili, res so dobro spisali, ampak nekdo ni imel noč časa zase čez vikend, tako da sem se odločila, da bom raj govorila iz srca. Zdaj, odkrat sva z Denisom začela, so me vsi spraševali, joj, a je doma tudi tako smešen pa zabaven? Ja, stop čez vrata in jaz crknem od smeha. Tudi romantičen je, romantika je njegovo drugo ime. Se spomnim na ene poročne noči, oziroma naslednjega jutra, ko se je zbudil in se je začel oblačati. In v tistem trenutku pove stavk, ki mislim, da si ga vsaka novopečena žena želi slišati. Šta je sad ovo, ženo, ja sam čarape moram, da obuvam. Po tistem sem rabila 6 let, da sem najin poročni list odnesla na matični urad. In ker sem prišla tja, me je gospa za šalterjem, me gleda, gleda poročni list, gleda mene, gleda poročni list, gleda mene. In mi reče, gospa, a pa vi veste, kdaj ste se vi poročila? Ja, nažalost vem, ne, ker to je edina obletnica, na katero z Denisom vsak let pozabila. Zdaj smo eno kolegico, ne, ki je malo starejša od mene. In ona mi je rekla, veš, Ana, ko moški pridejo v 40, ne, oni malo kuku. Sem rekla, kva kuku? Pa prav, se veš, malo kuku. Sem rekla, ne, ne vem, stara, kva kuku, pizda moj se po moje malo kuku že rodil, povej mi. In ona me reče, lej, pri 40-ih oni lovijo zadnji vlak, ki jim njih v prijatu še vedno dela tako, kot oni hočejo. Ampak jebeš vlak, stari, ti imaš zdaj fucking motor. In bolj zate, da je to edina stvar, ki jo še jahu poleg mene. Rada te vam srce, vse najboljše, da lepo prezimam. Wow. Denis, verjamem, da te že zelo srbi jezi, da nam poveš, kaj si v bistvu misliš vseh nas in vseh teh jahanih, ampak malo boš še počakal, malo. Topo. Ja, da vidiš, kako je, kaj ti kdo mikrofon izkropa, le? Da biš čutek. Te 6 ljudi niti slučajno ni edinih, ki te imajo radi.
Poleg vseh milijavžen čestitk, ki imava seveda tudi midva z deželakom, mar si kaj še zapovedati, enih par misli bova delila zdaj. Denis, poleg vsega, kar je v bistvu radio, si mi pokazal ful enih drugih stvari, recimo, da lahko ti jaz začutim ceco. Ali še tako odznoter, da ona pride in da ona je v meni in se ona zbudi in tudi kaj naredi, ne? Tako da hvala ti za to. Ne bom rekla hvala za to, da si mi rado ta dvakrat pripelil domov, enkrat celo v spalnico, ampak hvala, da sem lahko šla z Matjažem Nemcem vsaj enkrat na dejt. Top. Zato si ti zaslužen. Sicer zdaj ima otroka, tako da me je nekaj zanimati. V glavnem, hvaležna sem ti tudi za to, da si me spodbujal, da grem k revnemu milijonarju si dvignem plačo. Mi je rekel, naj rečem, da sem prišla na bita na radio in očitno je bil to ful dober argument, ker Leo me je takrat dvignil plačo zaradi gin tonika. Nisem vedela, vsakič nekaj novega. Sicer pa najlepša hvala za vse ostalo, za vse pogovore, spodbude, vožnje in res te imam rada. Hvala ti. I love you. Deželak, izvoli, dej. Ja, pač jaz priznam, da vsak let v bistvu, ko mi čakam tvoj rojsten dan, ker ponovat dobim več kot ti ali pa več kot svoj rojsten dan. Ampak ne, če pa hočem biti malo resen, ne, v bistvu. Ja, ljudje, težko je živeti v taki senci tazga kralja, kot je Denis Avdić, ampak na srečo je ta moja senca kar velika. Tako da, rad te imam, ti sme na redu in ostavimo prijatelji. Še vsa nadaljna leta. Ja, sam na gor. Kljub temu, da je bilo to načeloma presenečenje, verjamem, da si tudi mogoče kaj za nas spomnil. Nisem nač, bom. Boš in improviziral? Ne vem, ja, bom videl. Se si dober tudi improvizacije. Denis Avdić! Videl, kaj naredim. Videl, kaj lahko naredim. Ja, lepo, nisem si, pač, a veš, človek, ki je star 40, ne, pa nisem imel še rosta, pa na nekaj čin sem si ga malo želil in tako naprej, pa so tiste stvari se malo končale, tako da sem pač vesel, da je to prišlo, me rostat, tako da, ne, res sem vesel, skratka, vesel sem, da je rado Mule, da je vletel, da si je vzel čas, zgledaš, kada nisi spal že 3 mesece. Z Bosne sem pošel danes ponoči za tebe. Sej, iz Bosne vsi tako, ko pride, odkud gledajo, malo, točno tako zgledajo, to je to. Skratka, lahko pa zato zgleda, ker se je udaril kaj v oko s tem svojo kačo, to, kar je prej povedal, je čist res, ne, mi smo bili v Grči, smo bili na dopustu, to je bilo ful enih let nazaj, uletim v kopalnico, on glih izpod tuša in tako se briše in gledam, se samo obrnu in se nekom, kol več, se ne tuširam skupaj v istem prostoru, kjer se ti. Skratka, tega prizora res do konč življenja ne bom zbrisal iz glave, tako da in verjamem, da pol Slovenije. A je tako, Damjan. Damjan videl, če bi me Damjan videl, bi v mejku mat, da bi se ne v te. Verjamem, sam bi ga težko pisal. Ranko Babič. Ful enih stvari si naštel o men, ob tem, da si naštel 3 predstave in tako naprej, da so vse skup za eno tvojo. To naredijo ljudje, ki delajo, ne? Ki skozi kaj noga ustvarjajo, ki grejo v službo in tako naprej. To je edini človek, drugač spi, tako da je ne 10, 11, trdi okrog, da igra tenis. Že enih 6 let in tako naprej, pa enega penzionerja ne more premagati, ki mem grede prebolo COVID, tako po 2 dni, ne, po prebolelosti. Jedva ena pika, to je to. Drugač pa moram reči, zelo uspešen igralec, igral je ful enih let nazaj. Kje, ne vem, bila je ena televizija in to je to, neki so mu dal, en taksist je bil ali neki, ne vem, kaj še vse. Koga je igral? Ebru. To je to, kar je igral. Nič drugega, nobene druge vloge, nikjer več ga nismo videli. A v Dašovu? Aha, kdo ti je to zrihtal? V Dašovu je bil zrihtal. Ranka Babiča, Ranko Babič brez službe, ne ve, kaj, ni nastopil, ni uno gor, dol, in jaz njemo se kot, dej stari, dej ti zrihtam, boš na radio. Pride na radio. Veste, zakaj ni mogel? Zato, ki se je mogel štemplat. Štemplat, Bosanc en, štemplat. Je rekel, to štemplanje meni ne gre in tako naprej. Zdržuje 3 mesece in je šel. Je dal odpoved, je rekel, ne mogu ja to. Fertik. S tem, da je imel 6-urni delovnik. Damjan Murko. Valjda, jaz se tebe spomnim še prej, sem sploh prišel do medijev in tako naprej.
In pa sva se spoznala na otvoritvi ene čevabžinice in ga videla, mi se šel do njega in se rekel, le, lahko malo govorim s tabo. In on je začel s tistimi svoji, kaj je, be, nje, nje. Se rekel, nehi, Damjan. Nje, nje, nje. Se rekel, Damjan, hočem Damjana, pusti Murko, jade Damjana. In pa, nje, kaj? Kaj? Se rekel, super, se lahko zdaj pogovoriva. In od takrat naprej sva se res zaštekala, sem ga spoznal, kdo je in tako naprej. Sem rekel, edino stvar, ki si zajebil, zajebil si to, da si ta lik Damjana Murka ustvaril svojim imenom in priimkom. To bi mogel biti koliko Serpentinšek, pa bi bil mogoče predsednik vlade. Ne daj Bože. Ampak lahko bi bil. Jana, meni je ful žal, da je ni, da ima korono. Jane, se spomnim prvi moment, ko sem prišel na audicijo, je bila Jana na recepciji. Ona je vse pozdravljala in tako naprej študentka je začela lih takrat delati. In pol nekako smo mi trije in deželak in tako naprej. Smo v bistvu začeli tako, da smo vse dela, neka producentska dela in tako naprej. In se je stvar nekako poklopila. Tudi Anja je pol prišla kot producentka in tako. In pol je šla Jana na porodniško, Anja je zamenja, kačmo za njo, se ko napise ga, to ljudje radi gledajo. In se ga nabombala je prišla v službo in to je to. Zdaj tri leta po tistem, ki je zdržala v Denis Audi šovu, zjutraj od pet gre z Roškarjem zdaj delati, začne ta jutar, meni grede v šov domov od enih do štirih, kar jaz nekako sumem, da bomo imeli kmalo audicijo za nove voditle, ker te dva se ga znata oba na žlojzlat. In Roškar in Anja, ki sta oba taka, ki sta lih za skrb, tako da je to, tako da to gre, ne? En in drug, tako, ful gre sta delati, stran, bomo videli, lej, jaz vama dam let pa pol odvajanje, ne vem. A skupaj? Več, ja verjetno bosta skrb, pa ima ta to odvajanje od tega alkohola, ker tudi njemu ne gre preveč dobro, ne? Ne? To je to. Pol imamo revnega milijonarja. Arjevnega milijonarja vse morem sam. Ja, on je pa zanimiv človek, ki me prve dve let ni plačal, ki je rekel, 50 takih, ki si ti imam v vrsti, če hočeš delej. Takrat me je tako razpizdil, da sem rekel, bom delal, bom se ti dokazal in ti bom zaračunal vse za nazaj za te dve let. Tako da, ta cifra, ki jo danes plačuješ, je za tiste dve let, ko sem ti fucking hodil za ston delat, vse vikende, čez tedne in tako naprej, sem toliko, da veš. To je tudi zaradi tega. Malo je tudi zaradi tega, ker pol, ko sem ti pa začel delati in ko sva se zmenila za plačo, me en let pa pol ni splačal, ne? Malo je tudi zaradi tega, ja, ben ni vedel, ne? Si mi rekel, veš, kva, nimam, ne morem te plačati, to je to. Ti pa itak delaš na televiziji pa predstave imaš, a ne? Tako da ne morem zdaj, let pa pol je trajalo, tako da veš. Pa sem bil skos nasmejan, pa v službo hodil. Tako da, valjda ješ pol tudi na to, ne, ker sem hotel pol, ker po enem letu pa pol sem hotel to ceno, ker se je nabral, ne, pa sem hotel še malo znižati. Malo je tudi zaradi tega, a ne? To je to. Pol pa še moja draga, ne? Nič ne upam reči. Pametno. To je to, ampak ti si meni drugače za 40 obljubila. A ne? Tako da... Ampak motor, stara. 10 let sem čakal fucking ta motor, tako da zdaj je motor. Love you. Pa še ena stvar. Rekla je, da se ne bo vozila z mano, ne? Da se ne bo vozila z mano. Sem jaz. Ne, se bo kar ona. Se bo kar ona in sem rekel, da greva, skup greva na motor. Upam, da njena mama ne gleda, ko popizla. Da greva skup na motor, ampak sem je pa res prosil eno stvar. Sem rekel, to je res, na motorju prosim, ne hlače, ampak une hodke, da na tangice da gor, ne. Da to moraš imeti, ne. Sem rekel, ne da ljudi misle, da vozam ženu, a veš. Sem rekel, pa ti dej. To je to, se ko itak už imela čelado, gor se te ne bo noben poznal, ne? Valjda, se ko če te boje poboriti izpoznal, se neko se zdi pa sama kriva, pizda. Tako da ti nimam kaj reči. Tako da, ej, rad vas imam vse, vsazga posebej, a res, tudi tebe imam ful rad. Ja, pismo Murko je več o meni povedal, kot ti. Daj še ti nekaj še o meni. Še nekaj moremo državljaku povedati.
A povem še nekaj o deželaku. Yeah. Bom povedal o deželaku. Povedaj mlaj postavo. Bom povedal o deželaku. Povedaj, da sem mlajka. Deželak pride v šov s tem svojim karakterjem in s to svojo energijo, kakršno že kol ima, in je res najboljša možna. Ne? In pa dost ljudi me vpraša, kakšen je on v resnici. To je to. Tak je on tudi v resnici. Na podlagi nakupa njegove hiše vam bom razložil. Skratka, kupuje on hišo. Kupuje on hišo. Jaz mu nekako pri tem pomagam in on brez te pomoči, karkoli, da sem jaz koga, imam frende, ki se res poznajo na to, pa ti bojo pomagali. On kup hišo. Reče, da sem kupil. Ful po cen. Se ko koliko zdal. Prav sem zbol, veš? Se ko res koliko. Prav iz 210 na 205. Se ko mater sem zbol. Da sem na konc zvedel, da ta človek je prodajal to njegovo hišo, da ga tudi poznam in da je bil pripravljen to isto hišo prodati za 160. A to je... Zakaj za 160? Zaradi tega, ker me je deželak pelo pokazal to hišo, mu je dežvalo dnevno. Stari. Dežval, prav dež, ker je bil dež, mu je tudi dežvalo dnevno. In tako vse narobe, gretje ne dela, noter vlaga. Skratka, katastrofa je prišla do tega. In pol on... Tudi, seveda, naprej rekel, za celo bajto za sanacijo imam 15 000 evrov. Sem ko fajn, stari. Sam pohištvo noter, pa malo boš imel držja tudi, ne? Je to to. Sam je pa dobra lokacija. Je pa, ja. Lokacija ti je pa fenomenalna, stari. Lokacija je pa top. To je... Škoda, ker ni šel pod Tromostrov je žvet. Spodi pod most, ker je top lokacija. Isto vlažno. Mislim, da je to to. Dajmo zdaj še en aplauz za Denis Radiča. Da ne bi še kaj povejo. Ja. A če bi še kaj povejo, še kaj o tako hčerka? Ena je stara 23, druga je stara 21, za obe misel, da ste še nedolžni. Daj, konc to ven, reš to, reš. Out, cut. Miha, če, a bi še, da še... Ne, dobar je, ugasim te mu mikrofon. Jaz vodim ta roast. Skratka, vesel sem vseh, zakaj vsak posebej mi prinaša nek smeh v življenje. Pa smo mi radosti. In potem, ko sem imel, čevabđinico nekaj časa, ne, nijam je več, že od leta 2017 je pač nijam več, sem se takrat nekako odločil, da se teh stvari ne grem več, da v življenju delam stvari tam, kjer so pač ljudje, ki se smejejo, ne. Tako da tle so zagotovo ljudje, ki se smejejo na radiju in skratka posod, kjer sem ali pa v družbi so ljudje, ki se veliko smejejo. Jaz se rad veliko smejem, upam, da ste se danes tudi vi ful veliko nasmejali. Tako da hvala vsem, ki ste gledali, hvala vsem za družbo, hvala vsem, ki ste z nami. Pa bodite še naprej, a ne? To je to. Jutr se že slišimo zjutri, pa Anja Poroškar začne ta ob enih. Ne pozabiti na ta šov domov. Od šov kuči šov je, bote to ima. Aj, to je. Bravo. A veš, ke Anja zapustila naš šov, je rekla, bo imela popodanskega, kao šov domov, ki grejo ljudje domov, od enih do šterih. Kdo gre od enih, dveh, treh domov, starimo ob šterih, šele grejo domov, ampak takrat gre tudi ona. Lepo bo. Tako. Bravo. Radio 1 in tvoja najljubša jutranja zabava. Jana, Deželak in Denis Audič.